en lep pozdrav zopet na novem vlogu. Če še niste, kliknite znakec naročice in pa stisne zvončka, da vam pozvoni zmeri, ko pride nov video ven. Kaj se dogaja danes? Kot obljubljeno smo začeli pri nas z okupavanjem. Zaenkrat sem zelo zadovoljen, izgleda zelo odlično, no. Superca, v glavnem ni še toliko plevelov. Bomo pa razbili v bistvu to mečkino skorico, ko se je naredila zaradi teh neurij, ko smo jih imeli, pa bomo v bistvu olajšali s tem koruzi, da bo prehitela vse skupaj in zasenčila vrste, da bo čist posevek. Kar se tiče tega, gre super, no. Zdaj poskušamo delati tudi nekaj z navigacijo, trenutno vozi navigacija. Je pa res, da včasih prije do kakega centimetra zamaka sem tam zaradi pač same sejalnice, ne, ko je plavala, ko smo sejali, tako da bi mogel za neko optimalno delo imeti na okopalniku še kamero, da bi v bistvu se samo usmeril. Drugače pa, kar se tiče tega, smo pa letos še zožali, se pravi na okopalnikah enote, tako da je v bistvu še bolj obdelana sama vrsta, da je manj unga neobdelanega prostora. Tako da upamo, da tudi na račun tega bi znali biti manj plevelov. Bomo pa videli, no, vse skupaj, kaj bo potekali. V glavnem, zaenkrat odlično, gre pa počasi, ampak kaj bomo že. Drugače pa naj povem, da letos je veliko lažje okopavati, že zaradi tega, ker v bistvu sem sam sejal in točno vem, kje so špure in kak je v bistvu bilo delano, sejano, in potem tudi isto delaš z okopalnikom, ne, tako da je veliko bolj simpel. Pa še ena stvar je, to je pa GPS, seveda, da so ravne linije in da v bistvu ni nič vijug vsem tam, tako da je v bistvu res lepo ravno za kopavati tako treba. Tako mislim, da tudi z tega vidika bomo lahko bili bolj natančni in s tem mogoče dobili kaj na predelku. Tako da, odlično. Evo nas, tole ta malo še sfiniširamo, po nas pa zamenja foter, zaradi tega, ker jaz grem balirati še nekaj, tako da bomo lepo pokombinirala. Popoldne oziroma proti večeru pa ne bi bile neke nevihte, tako da bomo zdaj kar mogli malo pohiteti, da ne bo kakšna krma ostala mokra. Tako da, ja, bo kar pestro. Okopavanje bo pa že počakali, tudi če bo kaj padavin, ni tako hude panike. Zanimiva situacija, krma je tako suha, da jo preveč drobi, tako da smo zdaj vzeli polovičko nožev ven, pa gremo dalje. Oblak, ki se počasi približuje z tiste smeri sem, tako da po moje bo res nekaj padavin, bomo videli. Delamo pa zadnjo parcelo za danes, kar se tiče baliranja, tako da bomo pobegli nevihti, tako da super.
Zdaj smo pa tukaj na malo bolj delikatni zadevi in sicer sončnice okopavamo, tako da so bolj krhke, še bolj drobne, moramo iti počas 2,7, max 3 na uro, ampak je kar lep rezultat. Pol bojo pa itak one se ful hitro potegnile in one naredijo hitro senco pol, tako da načeloma pri sončnicah nikoli ni težav s pleveli, tako da, ja. Evo ga, nevihta je prišla do nas, tako da smo spakirali stroj, pa pičimo domov. Vse smo pa glih direkt za v štalo, tako da bo top. Evo, po nekaj časa smo se zdaj lotili obiska parcele, kjer smo ta prvo sijali direktno setev, tako da bomo zdaj pogledali, kakšen je v bistvu napredek, koliko je procentualno prišlo kaj ven koruze, pa kak napreduje vse skupaj. Takole, evo ga, zdaj smo na delu, kjer je bilo bolj gosto prej vse skupaj. Vidimo, da nekaj rži se je pobralo nazaj tudi od valjanja, ker bi rekel, ni bil čisto primeren valj za to. Ampak vseeno, bi rekel, so pogoji bili kar dobri, tako da je koruza kar lepo zunaj. Zdaj ni čisto vsaka, vmes kakšna manjka. Je res, da smo sijali tudi tule, mislim, da okoli 25 je bil razmak med rastlinam. Ampak ja, tukaj je že kar lepo. Vidi se tudi, da plevelov praktično ni, tu pa tam kaj, ampak je res zastirka v redi. Tako da vidimo, da prej so delali sam z ržjo zadevo, zdaj pa letos z inkarnatko in se vidi, da tudi inkarnatka naredi kar dobro zastirko. Je pa zdaj težko videti, no, vsako vrsto še, vmes je koruza že kar lepa. Potem evo ga, vidimo, da pol naprej je mogoče ni čist vsaka, pa pol se spet pojavi, no. Tako da ni čisto enakomerno, tako kot sem rekel, je treba vzeti v obzir to, da bi rekel, ni sjeme bilo 100% kaljivo, tako da, ja, ampak tiste rastline, ki so prišle ven, so pa zdaj že kar lepe, konkretne, velike, predvsem pa so bile zaščitene pred vranom, tako da, ja, no, me pa zanima, kako se bo to obneslo, se pravi, če bo preraslo tudi take plevele, ko so zdaj postali bolj efektivni, kako se bo v bistvu potegnila koruza čez to. Ampak v glavnem pa ta zastirka mi je kar všečna, tako da bi rekel, če bi imel res lep posev kde tle, bi znalo biti tole zelo zanimivo. Drugače pa treba tukaj vzeti v obzir, pač, da vse skupaj poteka bolj počasi, ampak na koncu vidimo, da v bistvu koruza vseeno kar lepo prišla ven. Ni enakomerno, ampak nekaj pa je, no. Bomo videli predvsem, kaj se bo zgodilo tam, ki je malo več plevela, oziroma tam, ki ni bil tak gost posevk, kot prednji smo sijali, no. Tako da tam bi znala biti kakšna težava. V glavnem bomo še malo posneli par kadrov, da se vidi, kak je, pol pa naredimo naslednji update čez še nekaj cajt. Evo, tukaj vidimo v bistvu še tak najboljši del, ki je bilo najbolj povaljeno, pa najbolj zastrto. In tukaj tudi vidimo, da je, bi rekel, najbolj enakomerna koruza prišla ven, no. Tako da evo ga, to bi recimo bil nek primerek, kjer bi nam dobro vse skupaj uspelo, no. Samo pa predstavljali zdaj mogoče mečkim bolj tam, kjer ni tako dober, pa da vidimo razliko. Evo ga, tukaj je pa situacija čist drugačna, ne. Vidimo, da je dost trave, tako da v bistvu tukaj je tudi bolj po redku kakšna koruza, noter tule ena, tule, ampak tudi tako je,
verjetno ne bo dosti konkurenčna, da bi tole prerasla, tako da tukaj verjetno ne bomo mogli pričakovati bilo kakega pridelka. Ampak vse rečem, no, tako, moramo imeti kar gost posevk, pa res mečken sreče, da tole rata tako treba, no. Zdaj, pri kakšni konvencionalni oziroma integrirani pridelavi ni panike, pač če nam pobegne plevel, poškropimo in s tem rešimo zadevo. Tukaj je pa pač zadeva veliko bolj komplicirana, ker ne moramo iti noter z okopalnikom, tako da se praktično zgodba bolj zaključi, zaradi tega je to tukaj kar dosti velika rizika, no. Ampak bi rekel, če potegnem črto, s tem, kaj vidim tukaj, sem kar zadovoljen zaenkrat, bomo pa videli, se pravi, kak bo bolj napredek naprej, no. Vsekakor se pa tudi vidi še kakšna luknja v zastirki, tako da so v bistvu tudi tukaj vrane še bile na delu, so kar nekaj pobirale, tako da tudi to ni čisto, bi rekel, 100% proti vranom. Tukaj je bila pa mulčena roba, se pravi, tale pas je bil zmulčen, vidimo, da je trava že kar efektivno začela rastiti, tako da v bistvu tukaj ne bo neke velike sreče. Smo pa videli, da tudi v bistvu v mulč noter grejo vrane in poberejo ven zrna, kar je zelo zanimivo, čeprav je bilo zastrto, vseeno ne grejo in najdejo. Tako da bi rekel, v sami zastirki je dosti bolj bilo tam proti vranom, tukaj pa bi rekel tudi luken koliko češ, tako da večina koruze tukaj več ni. Tu pa tam je še kjera, ampak večina pa lukne. Tako da je. Tako, evo ga, zdaj pa kaj je teren še premokar, zaradi včerajšnjih neurij, bomo pa zdaj nastaj pa skidali biksom, tako da dajmo tole narediti. Pa če se kdo sprašuje, zakaj nastilamo s krmo, zaradi tega, ker so nam pošle zaloge slane, imamo pa še nekaj manj kvalitetne krme, ki je itak za ponucati, tako da se to uporabi. Tako, smo lahko že v bistvu danes začeli z okopavanjem naprej, tako da delamo zdaj spet koruzo. Sem pričakoval, da bo danes premokro, ampak je res vpila zemlja hitro tole vodo, včeraj je padlo okoli 25 litrov. Je bilo pa danes 30 stopinj, tako da je res bilo vroče popoldne, tako da smo se lahko zdaj lotili zadeve tako treba. Gre počasi 2,5 uro, delamo približno hektar na uro, tako da bomo še kar par ur tukaj, ampak je pa fajn, ker tukaj gre vse z GPS-om, tako da dejansko nimamo veliko dela. Važno je, da smo nastavili zadevo, zdaj pa tole šiba tako treba. Več pa moram še
še omeniti, da je bila ta parcela ena izmed kritičnih, kar se tiče vran, ampak smo v bistvu uspeli zadržati neko željeno gostoto, tako da ni glih vsaka rastlina ostala, ampak je pa kar dober sklopno napram prejšnjih let, ko smo tukaj imeli večjo izgubo. Tako da letos, kar se tiče tega, res mogoče celo malo boljš kot prejšnja leta. Tako da ja, zdaj bomo pa videli, no, sicer se že je kar naredil tak zelen tepi, tu pa tam, tako da v bistvu je zdaj glih pravi čas za to okopavanje. Je pa res, da bo v bistvu čez kak teden, ko bo koruza še višja ali pa čez, ne vem, 10 dni, ko bo drugi prehod okopavanja, bolj čisto vse skupaj, no. Če bo vse normalno, se bo koruza potegnila gor, potem bomo pa lepo zasipali in s tem v bistvu poskrbeli za to, da bomo imeli dobre rastne pogoje za naprej. Tako da ja. Takole, uspelo nam je zaključiti zadevo, zdaj se pa lepo odpeljemo domov, jutri nas čakajo pa še sončnice, dokončamo tiste 3 hektarje pa pol in ja, bo prvo okopavanje uspešno zaključeno, razen kar se tiče tistega, kar smo mogli še enkrat sejati, tako da ja, pa soja, ko bo pa kasneje prišla na vrsto. Tako da, to je to, jutri še tiste sončnice, ker smo pa rešili zadevo. Tako da to je to za ta vlog, se vidimo v naslednjem, uživite, jaz se grem pa na spat, lahko noč.